Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Danes se začenja še zadnji teden festivala Lent in med prizorišči, ki morda in to neopravičeno niso dovolj medijsko predstavljena, je tudi izjemno popularen Art Camp, ki je v Mariborskem mestnem parku, kjer se dogaja veliko stvari, predvsem za otroke, od otroških gokardov do razno raznih delavnic, za naše najmlajše in zdaj se torej sprehajam po parku in iščem ta Art Camp, zdaj točno ne vem, Aha, tam daljavi pa vidim in seveda tudi verjamem, da tudi vi slišite kosilnica, brni, majster in tonček, kosita po parku, pa bom kar pristopil zagotovo, kaj vesta tudi na to temo. Mo trenutek, parko Rakoše. Dobar dan, reporter Milan, pozdravljeni. Tonček, daj koso, pa se ne gre s kosilnico, če vse, pa to je vse poležano, no pa, pa kaj si tudi valjali, gor? Dobar dan. Kaj je? Ja, pozdravljeni, tu ja, sem šel mimo, pa smo jo videl. Tudi grete dalje mimo. Kaj pa je problem, majster? Tonček, daj mi koso, ker je vse poležano. Kaj bote vi na... Milan! Tonček, zdravo, zdravo. Servus! Servus, zdravo. Kak je? Dobro, dobro. Rej, kaj, na morju ne greš? Dal koso, ti pravi. Kaj bote vi na Bruslja, ali jaz? Pa kaj šte ti Bruslo, daj sem koso. No, jaz tak vem, zakaj tu poležano vse. Ja, ker je nekdo ležal, je poležano. Ja, zakaj, Tonček, ker bo vej, ja? Tu so si tudi Rafijo raztegli, ne, pa tudi obrede so imeli svoje pol. Kaj te govoriš, ti kaj si blesal, kako Rafijo? Pa to ti folk art, zdaj, ko je bil. Pa kaki folk art, se ni tu folk art, če je bil na glavnem modru, kaj boš nehal, pa mi daj koso. Koga točno misliš, Tonček? Ja, indici toti so tu ležali, obrede so tu upravljali, ne? Pa se so tako, so gostoljubni, nekaj, če smo mi domačini, zram prišli, so nas tak pogostili, so nas, ne, zram so nam dali malo. A pogostili? Dobro, kaj si ti blesel, pa kaj te govori, pa kaj norije govoriš, kaki domačini, no, kdaj te ti po parku hojiš, kaj si zmešan, pa kaki indici, ki je Bruce? Oni so mesi toko so Rafijo raztegnili, da bo to za, ne vem, 20 minut, pol ure. Samo je pol 2-3, so šli okrog, ne, pa je to se 5-6-7 ur raztegnilo, pol ne. Pa kam okrog, pa kaj, kdo je okrog hodo, kaj norije, govoriš, no. Kaš mi dal brus, da grema dalje, ker je pondeljek. Ja ne tako koli, da meni hodo koli, džoli, ne, so šli okoli. Čekaj, mamo pokličem. Kaki džoli, kaj so indici, re mi igrali tu butl? Ne, majster, no. Ganja, trava, bakali so. Aha, ja, sem slišal, da so bej problematični, ja. Čuje, pa kaj ti govoriš, kaki bakali, kaj te ti govoriš? Pojma nimaš, daj mi sem brus, da ne boš zabredo v težave, ti pravim. Čuješ, metonček? Majca, gledaj, realnost je pač taka. Oni so sem prišli in to mi njim ne moramo prepovedati. Indijska konoplja je za njih čist nekaj normalnega. To je isto, kot da bi vi šli recimo v Kanado k vaši sestri na obisk, pa bi liter Mariborčana, znamo imeli, pa bi jaz tam zaprli za to. Ker vidi, rabite nujno Mariborčana, ne? Pa dobro, kaj si ti blesal? Pa kaj te ti bo zdaj še mene za pjanca tu zrom nao? Pa kaj me briga indijska konoplja? Nekaj dio, kog čejo, daj mi brus, da mi ja grema dalje. Se to je problem, ker konopla ni bila, ker niso obali zram prepelati, pa so jim neko našo tu potvrdili. Te so pa nori, bili malo. Kaj policijo pokličem? Kaj policijo pokličem? Kaj mi ti zdaj vse tu, vse kanale narkomanske, boš mi zdaj tu izdajal. Kaj si blesal ti? Majzer, jaz sem to vam povedal, ker ste neobveščeni, ne? Vi ste zjutraj tak v bazi rekli, jebeš take indice, ko so brez korpa pa brez kobre. Pa če sem se zafrkaval, no, butl. Če smo se z Jožja menila, pa sem se zajebava vse to, ne, mač. Kaj si stojiš, idi dalje. Ja, no pa zanima me, vidva kar dajta. A zajebavali ste se, dobro ste rekli, kaj te tudi pol ni res, da Franca, mislim, pardon, gospod Župan v mali zimici, lubenice pa šparkle goji. Kako? Pa dobro, kaj si ti blep, kaj boš neho? Ja, to ste mi tudi povedli. Pa boš neho! Ja, no, ker to je pomembno, zdaj, ne vem, ja zdaj k Makedoncu hodil, če lahko grem k Županu, ne, k šefu po lubenice. Ker to mama z mamo rada. Pa kaj te ubijem, ali kaj? Pa kaj si blesal ti? Aha, torej. To zdaj poleti hladna, ko je samo hčiješ, ko svija, pol še mama dobi taki pritis, fuf, bolj vond. Marš! Drage dame in gospodje, hvala lepa, adio, to se nič ne bo se biti, resnica ni plenica, pa vendar marsi komu smrdi. Prazno res, kaj si blesal ti? Reporter Milan in študentski servis Maribor, z roko v roki.